posledica požara v Zalogu zaskrbljujoča. Klopoci začeli odganjati ptiče. Novo mesto v znamenju džeza. Lepo pozdravljeni. 20. avgusta bo minilo mesec dni, odkar so pogoreli objekti družbe Ekosistemi v Zalogu pri Novem mestu. Obiskali smo Zalog in Loke in preverili, kako po požaru živijo tamkajšnji ljudje. Idilična dolenjska dežela ob Krki, utrip in življenje vasi Zalog in Loke sta Janeza Trdino tako navdušili, da je tem krajem namenil kar nekaj zapiskov. S temi besedami nas pričaka ljubiteljski igralec in režiser Franc Plut. Ja, in moram reči, da je Trdina ta obe vasi imel zelo očislih, tudi po ljudeh. Opisoval je tudi zemljo, da je izredno kvaliteta. Morda nekoč, po katastrofalnem požaru v podjetju Ekosistemi slab mesec nazaj, to danes zanesljivo ni več tako. Zaskrbljeno pove Plut, eden najbolj dejavnih članov civilne iniciative. Odpelje nas do bližnjega travnika, vrt s poščinami je popolnoma uničen. Lastnik ga ne zaliva, ker je en vodnjak presahnil, iz drugega pa skozi pipo priteče črno zlato. Evo, čezdalje bolj črno je. Ne? To je voda en mesec po požaru. Vaščane skrbi, da bo okužena potalnica udarila na površje. Gosta črna usedlina pa stekla v Krko. Posledice požara so mnogo bolj zaskrbljujoče, kot izgleda na prvi pogled. Celoten kompleks ni priključen na kanalizacijo. Kakšen lep kotiček je navdušen naključni obiskovalec, ki se ustavi na bregu Krke ob vasi Loke, da bi poizkusil ribiško srečo. Nekaj 100 metrov stran v vasi Zalog, napis na dvorišču slikovito razkrije, da je bilo dan dva nazaj, tam zelo veselo. Slab mesec po katastrofalnem požaru v ekosistemih v Zalogu in v Lokah vlada na videzn mer. Zgleda, kot da bi se življenje vrnilo v ustaljene ternice, a ljudje imajo kljub temu cel kup vsakdanjih težav. Kar nam ob obisku potrdi tudi bližnja soseda Slavka, živeča streljaj stran od pogorelega podjetja. Pokaže na uničene breskve, grozde je tudi slabo, rdeči paradižnik, ki ga je predelala, bo končal v smeteh. Gospa Slavka, paradižnik zgleda prekrasno lep. Ga jeste? Ne. Zakaj pa se ne? Ne upam. Ne upam se. Vi ne veste, koliko je smrdelo, ko niste bili tukaj. Še vedno zelo smrdi in ne mine dan, da se ne kadi. Še doda in pokaže zgorele ostanke, ki so v prvih urah požara leteli po zraku. Srečamo še nekaj ljudi, ki pa pred kamero ne želijo, so si pa enotni. Takšno podjetje v naš kraj ne sodi. Civilna iniciativa nadaljuje z zbiranjem podpisov. Do zdaj so jih zbrali že več kot 6000 in bodo za akcijo nadaljevali, zagotovi Plut. Končni cilj je jasen, zavedno odhod družbe Ekosistemi iz Zaloga. Na policijski upravi Novo mesto nam potrdijo, da je preiskava o vzrokih požara v polnem teku. Sežiganje odpadkov je norost, ki uničuje naravne vire, sežiganje odpadkov v cementarnah pa je kriminal, ki zastruplja ljudi in okolje in je podprt z zlobirano zakonodajo, pravi kmet iz Ravenske vasi Uroš Macerl, ekološki aktivist, ki pa je prepričan v boljši jutri. Sežiganje odpadkov je v sodobni družbi nekaj povsem običajnega in pričakovanega. Mi uničujemo vire, viri pa so zelo omejeni, sploh Evropa je zelo omejena z viri. In samo ponovna uporaba v bistvu nam bo za nekaj časa več omogočila vire. Vemo, da so si Amerikanci, Kitajci pač pokupili vire, kar se jih je dal. Ljudje pač lahko živimo brez hrane, kak teden ali dva, brez vode, morda nekaj dni, brez zraka pa samo nekaj minut. Torej zrak izjemno pomembna stvar za vse živo na tem planetu. Pogovor z Macerlom je potekal v sklopu nomeških večerov v knjigarni Goga. Osrednji gost večera pa je izpostavil marsikatero zmoto človeka danes. Ne znamo odpreti človeško telo, menjati organe, ne znamo pa v bistvu z lastnim drekom delati. Ne. In to pa predvsem zato, ker je politika dosedajšnja ravnanja z odpadki utopila človeške možgane v to smer. Ne. To se bo dalo rešiti šele takrat, ko bodo odpadki postali dovolj dragi, da postanejo resničen problem. Morda pa se bodo prihodnji rodovi kaj naučili na napakah današnjega človeka.
Je pa po drugi strani pa čutiti, da se dogajajo spremembe. Da se prebuja ta zavest, da to, kar se dogaja, se ne more v nedogled dogajati in da je treba narediti spremembe v miselnosti, v vzgoji, v načinu življenja. Ne? To bo sicer dolgotrajen in počasen proces, veliko pa bo treba delati ravno pri mladih, še dodaja. V Škocjanu pa so zaradi hidravličnih izboljšav vodovodnega sistema tamkajšnji občinski svetniki potrdili rebalans in krepko povišali sredstva tako na prihodkovni kot odhodkovni strani. S sprejetim rebalansom prihodki proračuna znašajo skoraj 5,5, odhodki pa dobrih 6,4 milijona evrov. Tako da se na prihodkovni strani proračun povečuje za cirka 1 700 tisoč, na odhodkovni strani pa za 1 900 tisoč. Za izvedbo hidravličnih izboljšav vodovodnega sistema mora občina zagotoviti tudi znatna lastna sredstva. Na naložbo so bili dobro pripravljeni, tudi občinska blagajna je v dobri kondiciji, pojasnjuje Zaleteljeva. Pričakujemo, da pač bomo investicije izvedli v pričakovanem obsegu in da to ne bo vplivalo na proračun oziroma na kakršnokoli likvidnostne težave. Z rebalansom so v proračunu vrstili nekaj novih postavk. Na Bučki tako načrtujejo ureditev še tretjega oddelka v podružničnem vrtcu. Namreč pri vpisu otrok v vrtec je zmanjkalo prostora za 11 otročičkov, tako da v ta namen namenjamo še 15 tisoč evrov iz naslova rebalansa. Manjše spremembe so tudi na področju občinskih cest. Ob izgradnji ceste do šole zadržana sredstva morajo zdaj vrniti izvajalcu. Mineva 5 let in pač, ker ni reklamacije, moramo teh 15 tisoč temu podjetju nakazati na njihov račun. Za nakup zemljišč, potrebnih za izgradnjo dolgo pričakovanih pločnikov na Bučki in v Dobravi, občina namenja dodatnih 20 tisoč evrov, pri ostalih naložbah, gre predvsem za krožišče v Dobruški vasi, pa dodatnih 140 tisoč evrov. V Hribovju nad vasjo Svinsko pri Šentjanžu leži kmetija Veles, ki jo Petra Jazbec s partnerjem Janezom Jordanom razvija kot socialno inicijativo s poudarkom na permakulturi. Letos imajo 3 projekte, med njimi prvič mladinsko izmenjavo v okviru programa Erasmus+. 9-dnevni projekt Od mene do nas s 24 sodelujočimi iz Španije, Italije, Nizozemske in Slovenije se danes izteka. Zasnovan je bil s ciljem, da mladi spoznavajo sebe. Da spoznajo, kje so, kaj čutijo in kaj lahko oni dajo svoji skupnosti. Ta skupnost je lahko njihova družina, lahko je njihovo lokalno okolje, država, lahko je življenje v ekovasi, karkoli se čutijo, da so del skupnosti in predvsem, kako lahko ta skupnost njih podpre, da jih živijo to, kar je v njih. Učili so se sonaravnega kmetovanja s poudarkom na pripravi lastnih semen in čim večji samooskrbnosti. Prav tako jih učimo za skrb za vodo, sploh letos, ker je bila suša, tako da tuširanje in pomivanje posode je z deževnico oskrbovano. Bi pa rekla, da je velik poudarek na socialni permakulturi, to pa pomeni skrb za sebe in skrb za ljudi okoli sebe. Delovni dnevi so bili pestri z različnimi kmečkimi opravili, vendar z dovolj prostega časa, so povedali udeleženci. Organizatorji so poudarili, da je pa zelo pomemben tudi, da se vzamemo čas zase. Tako da mislim, da se ga vsak vzame, kakor ga pač potrebuje. Ne? Ker se tudi pogovarjamo, mogoče tudi mečkom bolj takih globih stvareh, no tudi sami sebi malo bolj spoznavamo in je pomembno, da si vzamemo čas tudi, da mečkom to pač premislimo. No? Kljub temu, da mislimo, kako smo si blizu, pride ven medkulturno spoznavanje. To je ena taka prva stvar, ki jo spoznajo. Da smo si še vedno različni. So si pa udeleženci podobni v nekaterih vrednotah. All these young people came here with the interest to make the world a better place. Drug projekt je izmenjava prostovoljcev, ko nekdo pride na kmetijo živeti za več mesecev. Bartol z Hrvaške je za kmetijo Veles, na kateri bo do decembra, zvedel od prijateljev. Ta ekološka imanja so manje više, svi so povezani, nema jih puno v Sloveniji in so nekako svi povezani. Jaz sem imel prijatelje na jednom drugom ekološkom imanju.
Za razvoj kmetije Veles v socialni zavod je v veliki meri zaslužen sevniški zavod KNOF, pravi Jazbečeva. Omeniti moram projekt, ki ga podpira občina Sevnica. Prav tako veliko pomoč in sicer projekt Mladi gradimo trajnostno. Te projekti se dogajajo v sklopu od pomladi do jeseni po različnih vikendah in različne tematike. Med njimi je prikaz tradicionalne gradnje, ki se sicer zelo počasi, pa vendarle spet uveljavlja in predstavlja dopolnilno tržno dejavnost na kmetiji Veles. Tradicionalno je tudi postavljanje klopocev na veliki šmaren po vinorodnih območjih, da bi z ropotom odganjali ptiče in druge nadloge, ki bi utegnile ogroziti vinogradniško letino. Tako so tudi v malih selih nad Šentrupertom 10 zapored pripravili blagoslov klopocev. Danes že tradicionalno srečanje se je na tej šentrupertski vinogradniški gorici pred desetletjem začelo bolj po naključju. Soseda sta namreč dobila subvencijo zaradi škode, ki jima jo je povzročila srnjad. In te se denarce, ki smo dobili za testo škodnjeno, za testo mrežo, smo začeli pa s klopocem. In tako se je začelo z leto v leto. Klopoce nam pa družijo, malo ptiče preganjajo, iz vsega leta imamo pa če dalje. Boš prijatelja. Čeprav nista načrtovala, da bo dogodek prerasel v tradicionalno prireditev, se vsako leto v malih selih zbere več ljudi. Moram pa priznati, da je ta dogodek tudi neki motor razvoja v gori. Če ne drugega, sosed je na novo postavil klopotec, tlakoval dvorišče in tako naprej. Tako da vsi si trudimo, da bi bilo ta dan gora lepa, zato jo tudi vzdržujemo. Na tej šentrupertski gorici se sicer obeta dobra letina, zato je nastopil skrajni čas za postavitev klopotcev, ki bodo približno mesec dni skrbeli, da bo grozdje nemoteno zorelo. Da bodo dobro služili svojemu namenu, jih je blagoslovil domači župnik Jakob Trček. Letos so obiskovalci teh tradicionalnih lesenih naprav prinesli več kot 20. Da odganja ptiče, tako pravi, ne? Pa ta tradicija je nekaj potec, mora biti v Vinskih goricah. Je tudi lepo slišati, kaj greš takole po gorah, po gore, pa en zarapota, pa drug že spet, pa to tako lepa štemunga pride. Tudi letos so po blagoslovu pri Primožičevi zidanici postavili klopotca velikana, katerega vetrnice v premeru merijo več kot 4 metre. Tokrat je rokave zavihal tudi domači župan. Klopotec je res izjemno velik, tako da je bilo kar težko to dvigant na to višino, ampak očitno je to dobro narejen, ker je takoj začel upravljati svojo funkcijo. Sicer pa je bilo tudi letos v spredju druženje objedači in pijači, manjkala nista niti kulturni in zabavni program, obiskovalcem pa so se pridružili tudi lastniki starodobnikov iz Drage. Po goricah odmeva ropot klopotcev, v Novem mestu pa odlični jazz. Mednarodna poletna glasbena delavnica Jazzinti je doživela svojo polnoletnost, v Dolenjsko prestolnico pa je zopet privabila odlične mentorje in učence z vsega sveta. Druži jih ljubezen do džezovske glasbe in letošnji Jazzinti je zopet nekaj posebnega. Every time, every year it's special because every year there's new people in the as far as the students and there's also new people in the faculty. And that makes it different and special every time because the new faculty brings new ideas and also the new students come with new questions. Na letošnji festival ima po dolgem času, po 5 letih rekordno število udeležencev, kar 80 jih je iz 10 držav in tudi letošnji celoten glasbeni program bazira na originalnih kompozicijah in to je neka največja posebnost. Rekorden odziv študentov je svojsten poklon organizatorjem, ki vztrajno delajo na tem projektu že od leta 2000 dalje. That a lot of people worked hard behind the scenes before it started. So once we are here in the week and we have the students and the faculty and it's easy, but to get it all planned and organized, I'm not involved with that, but I give big compliments to the people who did that. Jazzinti se je začel v ponedeljek in se končal v soboto. Do takrat bo na sporedu še kar nekaj poslastic za glasbene sladokusce. Rad bi izpostavil predvsem četrtko, petko in sobotni večer. V četrtek sta 2 mentorska koncerta z avtorsko glasbo, v petek pa nas bo posladkal Big Band Grosuplje z našo rojakinjo Ano Čop in pa Tavlov Shower. V soboto pa bo na sporedu tradicionalni zaključni koncert mentorjev delavnic.
Preden se poslovimo, še povabilo k ogledu županove ure nocoj ob 8. Gost bo prvi mož Šentjerneja Radko Luzar. Hvala, da ste bili z nami in prijeten večer.